Vprašanje, gospod Peter, domneva, da ni bistvene razlike med knjigo in filmom, kaj pravite? Ja, jaz bi rekel, da kar je. Kar, mislim, bistvo je v filmu noter tudi prikazano, ampak to je samo bistvo, kaj se zgodi. Ni pa bistvo tega ozadja oziroma teh izdelanih osebnostnih lastnosti, to, kaj so dejansko njihovi motivi. Te stvari niso tako prikazane, tako da filmu bi težko rekli, da nosi prav kakšno krščansko sporočilo. Govorimo zdaj o Hobbitu, ja? Hobbit film. Tako, ja. No, sej pravzaprav bi lahko rekli, film, knjiga, katerikoli, ne? Je izziv. Je izziv, ja. Morda se to splače poudariti, da je verjetno kar en kakovostni preskok med trilogijo Gospodar prstanov, kjer so filmi pač dejansko tudi, bi rekel, čisto iz tega obrtniškega vidika bili prepoznani kot res pač dobre stvaritve, ane, v tem smislu tudi nagrajeni z Oskarji. Med tem, ko se vidi, ane, pri trilogiji Hobbit, ane, pa tega ni bilo, kot da je manjkalo eno prej vloženo delo. Jaz bi se navedel.